angleški znanstvenik Isaac Newton je prvi pojasnil nastanek mavrice leta 1666, ko je opravil celo vrsto optičnih eksperimentov s prizmami, ki jih je podrobno opisal v optiki, novi teoriji, svetlobe in barvu. Newton je prepričljivo dokazal napačnost ideje o nastanku barv iz mešanice bele svetlobe in teme. Na podlagi svojih eksperimentov je lahko izjavil: iz beline in črnine, ki se mešata skupaj, razen vmesnih zatemnitev, ne izhaja barva. Količina svetlobe ne spremeni videza barve. Newton je dokazal, da bela svetloba ni osnovna, zato jo je treba obravnavati kot sestavljeno. Glavne so različne barve. Pojav barv v poskusih s prizmami je posledica razklona sestavljene bele svetlobe na njene glavne sestavine, različne barve. Do tega razklona pride, ker ima vsaka barva svojo stopnjo loma. To so glavni sklepi Newtona, ki je leta 1671 prvič uporabil besedo spektrum. Spekter je razdelil na 7 osnovnih barv: rdečo, oranžno, rumeno, zeleno, modro, indigo in vijolično. Ta dognanja se odlično ujemajo s sodobnimi znanstvenimi koncepti. Trenutno pa se nahajamo pri igralni postaji Svetleča miza, s katero bomo ponazorili Newtonovo dognanje in s pomočjo prizme ter žarka ustvarili mavrico.